Jaz sem imela vedno neke želje, vse bi. Jaz sem bila vodnica 20 let nazaj. Ampak polo pa veliko lažje doma ostati. Prav tako sem naključno kot gospa Miš najdu tale oglas. Sem prišla sem po veščine, postala sem vešča. Ta šola me navdaja z navdušenjem. Kakor da bi bili na potovanju, pa smo tukaj, pa smo doma. Nisem pričakovala takega osebnega razvoja. Če že eno časih prav Madonca, ko ti prideš iz teh srečanj, ti si drug človek. Vesel sem prebojal, to je zmaga, ne da? Ta naša skupina, se pravi, kako smo se mi pomagali, ko smo pripravljali naloge. Duša je res močna. Res imam željo, da se tega zabim, ampak telo pa dela po svoje. Ja, veliko moram še delati. Jaz osebno se počutim zelo hvaležno in privilegirano, da sem tukaj. Tako da hvala lepa za vse. V nadaljevanju je vaš pogum, druga stvar je vaša determiniranost, odločenost, da boste šli naprej in do konca. Študijskega potovanja se zares veselim. Predvsem si želim pa preživeti. Ampak če ne bi šla, vem, da bi zdrsela nazaj in se ne bi soočala.